Spoštovani bratje in sestre v Kristusu, lepo pozdravljeni v nocojšnji oddaji. Veliko veselje mi je, da je z nami tokrat gospod Zoran Kodela. In tema, ki jo je izbral, je 15. obletnica slovenske katoliške medijske hiše Exodus TV. Ob tem se bomo pa ustavili tudi pri 50. obletnici katoliške karizmatične prenove v Svetem Duhu in bomo videli, kam nas bo ta pogovor še zanesel. Verjetno bomo malo pokomentirala tudi politične, družbene dogodke, vse to, kar zadeva nas, kristjane, v svetu, ki živimo leta 2023, po Kristusovem rojstvu. Pa za začetek lepo pozdravljeni. Ja, lepo pozdravljen, gospod Janez Oblak, ki ste tudi koordinator katoliške karizmatične prenove v Mariboru in se na tem področju precej trudite in si prizadevate. Lepo zdrav našim gledalcem in me veseli, da se bomo pogovarjali o teh temah. Mogoče za začetek, jaz bi te predstavil kot duhovnika, učitelja, direktorja, prenovitelja. Sam rad sebe opišeš kot velikega grešnika. Ja, spreobrnjenega. Tako kot Marija Magdalena je bila izgubljena, tako tudi jaz sebe. Ne, da se predstavljam, pa tako je bilo. Torej, moj padec nekje, ali pa že od samega življenja, sem raziskoval, zakaj so stvari takšne na svetu, kot so. In sedaj, v zadnjem času, me to Bog resnično uslišuje, tako da imam veliko sliko o tem, kaj se dogaja na tem svetu. Ampak Bog me je našel ravno pri 18, lahko rečem, v največji temi mojega življenja in tako kot Kristus pravi, ne, da samo On gre izgubljenim ovcam, pravi Izraelove hiše, oziroma iskati in rešiti, kar je izgubljenega. Se pravi, Bog sam govori kot, rekli, posamezniku, govori tudi občestvu, govori pa tudi posamezniku, recimo ta prvi glas ste rekli pri 18 letih. Mogoče ste takrat v Socialistični federativni republiki Jugoslaviji je bila ta, bi rekel, vzgoja in izobraževanje naravnana popolnoma drugače, bi rekli, v stran od Boga. In ste potem mogoče začeli razmišljati izven teh okvirjev te danje vzgoje. Ne? Res je, z učiteljico v srednji šoli osnove samoupravljanja in družbenega in političnega dogajanja, kakorkoli, kak je že bil tisti predmet, sma prihajala vedno v nasprotja. Spomnim se, da je bila neka komuna tam, nekje pri Ljubljanskem pasu, in je ona nas spraševala, kako to ni v redu, da oni hočejo nekaj za sebe živeti. Jaz sem pač iskal eno celoto, dejansko takrat je bila dovoljena samo celotni pogled na svet komunističen. Ne. Vse druge filozofije celo so bile prepovedane. Vemo, da je tale Heideggerja, mislim, da je nekaj razvijal. Pravi, niti druge ateistične filozofije niso bile dovoljene. Ne. Šele kasneje, tako da to je bil edini neki pogled na nekaj več, da se dobije ena večja slika in ona nam je tam predavala, ampak te stvari niso šle skupaj. Obenem sem pa takrat iskal neki smisel svojega življenja in sem dejansko naletel na modrost, ki pa je tudi, kot pravijo cerkveni očetje, semena modrosti so tudi pri drugih religijah, drugih kulturah. Takrat sem naletel na ta zen budizem, pa koane, pa prej že enkrat v osnovni šoli sem bral
Bhagavad Gita v tem slovenskem prevodu in tam so bile neke večje globine kot samo v Marksovi teoriji ali pa ne vem, tam smo imeli kot bogove Marx, Engels, pa ne vem koga še, pa Tito, ne. In to so bili višek, to je bil dialektični znanstveni materializem, ne. To je tako bilo. Ni odgovarjal na osnovno človekova vprašanja ali pa na moja vprašanja. Kot nek sistem brez duše, ki ne upošteva... Ja, enostavno, recimo mlad človek je v tem pa potrebuje neko širšo razlago, je čutil, da mu to ne daje odgovora. To je pač bilo tako, kot je bilo v zgodovini tega duhovnega boja med hudičem in Bogom, je bila to ena izmed variant pa hudega duha, recimo. Hvala. Se pravi, kasneje kot duhovnik, ste poskrbeli tudi za več občestev, oltar, obnavljali ste župnišča, prekrivali strehe, učili verouk, vodili pastoralo, zakonsko skupino. Mislim, da to je bilo nekje od leta 2000, celo ste imeli dvakrat na teden srečanja prenove, ne? Se pravi in o petkih in sobotah z molitvijo za ozdravljenje, tudi dve župniji, se pravi Sveti Venčeslav in pa Tinje. Pa Kebl nekaj časa. No, se pravi dve in pol, tri. Ja. In vedno ste, vsaj jaz sem vas doživela kot nek motor vere, ki agregat upanja, sončna celica veselja in neka oaza res Božje ljubezni, žive vere in nadnaravnega miru, nekje za razliko od vsega ostalega. Ja, torej vsekakor prvi del mojega življenja je ta del brez Kristusa, drugi del je s Kristusom, tretji del je duhovništvo oziroma župnikovanje, zdaj četrti del je pa Exodus TV, pa trplenje, izrazito. Ne, tako so te moje faze življenja, potem pa odhajamo kmalo. No, me veseli, če ste me Janez tako doživljal. To je bila ena faza mojega življenja, ker sem bil vesel. Tako rad imam ljudi in moja vera ni zaigrana, kajti jaz resnično potreboval neke odgovore in sem jih dobil v Kristusu, tako da sem še zdaj prepričan, da izpolnjevati Božjo voljo je daleč najpomembnejše. Ker pa sem imel tako malo težjo situacijo, po mojem me je Bog še posebej nagradil, tako da sem imel ljubezen do otrok, ljubezen do ljudi in ogromno sem delal, teh oltarjev obnovil, streh, okolic, gretja, župnišča, tega je bilo ogromno, ne vem, če je kdo toliko gradil, dobro, nisem nove cerkve zgradil, ampak če je kdo toliko delal kot jaz, obnavljal vse, klopi nove in tako naprej, tega je bilo ogromno. Tako da Bogu hvala, kar se tega tiče, duhovno pa tudi, ne, mi je Bog dal neko pot, ki je bila preko prenove, kjer je pomemben ta osebni odnos z Bogom, spontana molitev, ne, kjer se potem začne spraševati o Sveti Trojici, ki je moj problem. In Bog me resnično blagoslovil na župniji, tako da lahko rečem, da mislim, da sem bil dober župnik, da sem dober župnik bil. Ampak seveda, veliko pa bi lahko še storil. Vsekakor sem si pa prizadeval nekje do roba mojih moči, vedno jaz sem imel pa glavo bole, pa te bolečine, prsne košo že takrat. In potem, ko sem imel dve župnije, pa še Exodus TV, skoraj 10 let, še zraven, sem vsaki dan vozil v Maribor, dejansko sem se še posebej na nek način zlomil in sem potem prosil, da me rešijo župnije oziroma da se spočijem. Ne. In takrat sem prišel potem samo na Exodus TV. No, vsekakor je pa to, ne, redko kdo od duhovnikov vidi na nek način čudeže v svojem življenju. Ne. Mi smo jih gledali ogromno, oziroma jaz njih videl. Ne, tako da, čudeže, pač. Dejansko se čudiš, da je to možno in to ne male stvari. Ne.
Odmah si upali vreme v red, pa zgleda neumno, ampak dejansko je bilo. In Bog še vedno naredi kakšno takšno lepo presenečenje, ko se moli, da se stvari uredijo. Ravno pred par dnevi sem imel en tak primer, ko je šlo za dvojne bolečine v želodcu, ne, dolgo trajale, že 3 tedne, koliko, pa ena bula se je pojavila in ta ni htela iti strani, potem smo molili in kmalo potem naslednji dan pride oseba, pravi vesela novica, ja, pravi, bolečine v želodcu so izginile, ti so se uredilo enkrat, ne. Pravi samo bula, pa še, bula je še pa ostala. Smo rekli, verujemo, mislim, da je bilo ene 3 dni kasneje, pravi bule ni več. Ne rajem iti zdravniku, sem rekel, le pojte, ne, ker imate zmenjeno tam, ne, le idete, ne. Pride zdravniku, ona pravi, ja, zdravnica pa pravi, ja, to so te maščobne bule, ki včasih so, včasih niso, ampak je niti ni videla te bule, ne, ki pa je bolela. Zdaj, na genitalijah, v bistvu, zelo nevarno, ne. In je Bog naredil, ne, tako da mislim, da je Bog vedno pripravljen nam iti naproti, če res iskreno molimo, če imamo prave namene, če veda čim več vere na obeh straneh. In tako dajmo se preseneti, če od dobrega Boga še naprej. Moče, pričevanj se ne da primerjati, recimo, niti ni smiselno, da se jih primerja. Vsako je nek Božji dotik, neka Božja rešitev za konkretno situacijo. Mogoče pa vseeno, če bi Exodus TV, se pravi to zdaj poslednje pričevanje, ki traja 15. leto, primerjali lahko, ker traja, se pravi, 24 ur na dan, 7 dni v tednu, vidno na vseh pametnih telefonih, na internetu, praktično po celem svetu, se mi zdi, da je to ena pa ne spoh za slovenski prostor, mogoče ne primerljiva stvar z čemerkoli. Jaz se strinjam. Jaz sem sam presenečen, ker jaz sem pač mislil, da bi naredil vse nekaj malega, imel sem eno sobo, majhno sem imel, eno leto sem si oplačeval, da bi tam bila televizija, ne, tak nekaj malega sem mislil vsaj. Če imamo vsaj za Maribor pokrit, je presega vse moja pričakovanja. Ampak Bog se pa da, Bog se pa ne da, bi rekel, v neke okvire. Ne. Ampak potem gre s polno sliko, tako da nihče v Sloveniji, nihče, ne more reči, da Exodus TV ni dal svojih sadov v teh 15 letih. In da, glede na, če pogledamo še, da je tu slika zraven Paton, da je to mogoče najbolj vpliven medij, ne, ker pravi ena slika pove tisočkrat toliko kot besede, ne, ampak en video pa še verjetno tisočkrat toliko kot ena slika. Ne. Tako da ima strašno velik vpliv in Bogu sem seveda hvaležen za to. Hvaležen sem mu za župnikovanje, pa hvaležen sem mu za vsa tista karizmatična srečanja, ki smo imeli vsa leta, ko je praktično so vse Slovenije hodile k meni tam na Ložnico. No, sem eden izmed tistih prvih motorjev prenove, se pravi druga runda, prva je bil sigurno, ja, Tone Marinko. Ne. Ja. Kaj dosti drugih pa ni bilo, mogoče dr. Dolenc, kasneje še nekaj časa, ampak potem on ni več se s tem ukvarjal. Potem pa pridemo mi, rekel, kot je Igor Lovišek, Zoran Kodela in potem tretja. Tako da sem hvaležen, res, kar se tega tiče, to je pomembno. Ne? In kot pravi Jezus, drevo se pozna po sadu, tako da sadovi so. In dobro drevo je pa tudi. Sadovi nedvomno so, mogoče, tako se mi je porodila ena misel, pri tem že prejšnji teden, ko sem se pripravljal, se mi zdi, da je Exodus to znamenje, ki ga ljudje gledajo, pa ne vidijo. Ne? Z nekim način poslušajo, pa ne slišijo, slišijo, pa ne razumejo, ker je problem v tej neki zakrknjenosti. Mogoče, če bi še o tem kaj povedali? Ja,
ta zgodovina človeka je zaznamovana z zlom in s katastrofami, pa tudi z Božjim delovanjem. Tako da to vprašanje je eno in isto še z Kristusovih časov. Exodus TV je, kot še enkrat pomeni, rešitev z Božjo roko in tudi dokazuje sam vsemogočni Bog na Exodusu, Exodus televiziji, da on čudežno rešuje in vzdržuje to televizijo. Ne spomnimo se samo poskusov prejšnjih ljudi v cerkvi, ki so poskušali te stvari in so imeli velike zgube in zadeve enostavno niso šle. Eden pokojni duhovnik, župnik tu na Črni, na Koroškem, je rekel, kako ti je to uspelo? Rekel, ja ne vem, meni ni. Ne. Pravi, mnogi so poskušali, pa jim ni šlo. No. Tako da, veliko delo, no, apsolutno. Ne. Veliki narodi nima svoje krščanske televizije, katoliške, recimo. Veliki narodi, ker naprimer Nemci, ko jih je 90 milijonov, nimajo, ali Avstrijci nimajo. Neke manjše so na Mađarskem, ena je, ali pa ena, no, v glavnem je v Franciji. Tako da v Italiji jih je veliko, dve večji, ampak to so financirane vse iz škofovske konference, ne, mi pa nismo imeli, bi rekel, tiste aktivne podpore pri škofovski konferenci, pa tudi ne, seveda, ne v naši politiki slovenski. Tako da, tako vemo, da so bile v glavnem leve vlade ves čas gorki, pa tako nismo na tistem seznamu nevladnih organizacij, da bi dobili kakšen denar. Tako da je, sigurno je čudežno. Mogoče recimo se mi zdi, da je tak napačen štart, če rečemo, ja, televizija, to je 1 milijon evrov za začetek, pa 100 tisoč vsak mesec. Ne. Se mi zdi nek napačen štart, kot da bi želeli imeti že končen izdelek, nihče pa ne vidi tistega malega semena, ki se ga položi v zemljo in iz tistega potem raste. In recimo ena taka sad, bi rekli, to rast, jaz vidim tudi v vseh teh sodelavcih, ki ti jih je na tvojo pot poslal Gospod. In pa recimo tudi, samo če se spomnim vseh duhovnikov, ki prihajajo redno, tumašujejo, se mi zdi nek to čudovito. No. Ja, no, en čudež ste bili tudi vi, Gospod Janez, pa vaša mama, vaš pevski zbor, ki se je 10 let še več trudil in prav iz naše kapele 3-4krat na teden pel. Tudi še zdaj vaše pesmi imamo v naši kapeli. Tako da čudeži so bili od začetka, lahko rečem. Od tega, ko me je crkvena ustanova postavila ven, rekli, mi bomo imeli to za študente, bomo, da je to sobo ne boš več ti imel, ne? Mi bomo služili na študentih, seveda z tistega ni bilo nič. Do tega, da kako sem dobil prostor, kako sem našel opremo, iskal sem jo po vsem svetu, pa sem jo našel v Mariboru, eno staro. Potem, kako so prišli ljudje, so delavci, kako... Jaz sem delal z nevernimi, tudi tako David pravi, da je tam pobral tiste izobčence. Izobčence je pobral, ne, in z njimi potem naredil vojsko David. Nekaj podobnega je bilo tudi tukaj. No, in je ta televizija bila izredno poceni. Ne, sam prosto, gospod Čerček je bil tukaj, nam je ponudil velikodušno. Potem pa vsa oprema, pa vse skupaj, pravi ljudje. Ne. Imeli res enega strokovnjaka, smo imeli, žal ga ni več toliko tu, ga potrebujemo, ki je vse stvari na enem visokem nivoju spravi skupaj. In se še zdaj zelo dobro spoznana stvari. In pa pravi ljudje, recimo, pater Beno, jezuit, rekel, Zoran, kako tebi uspe, da vedno najdeš take ljudi, kje jih najdeš, pravi. Ne? In dejansko jih je poslal ob svojem času vedno nekoga, da smo ga lahko dali v ekipo noter in da je deloval. In tako tudi zdaj je. Ne? Če mi eden gre, potem
bomo težko našli drugega. Tako da taka mala ekipa je, da to eno drugega podpiramo. Vsak dela praktično vse, kadar je potrebno. Zaenkrat še stojimo. Ne? Bogu hvala. Ja. In spomnim se, čist na začetku tistih prvih treh letih je ena gospa, moja soseda, ki je, si hodi v cerkev tudi in spremlja te stvari in odkrije Exodus TV in ona je potem takrat rekla, ja, Janez, je rekla, kaj vi ste tu zraven. Je rekla, pa kak, nisem mogla načuditi temu in je rekla ta stavek, ne bi nikoli pa zabil, rekla, ampak zato je potrebno nekaj vedeti, nekaj znati, nekaj narediti. In, Seveda, vedno vse tudi sama bi rekel, kvaliteta kamer, to je tisoč stvari je tu. Ne. Jaz nimam pojma o televiziji, jaz se tudi nikoli tega ne bi lotil, če ne bi šlo za Boga. Ne. To je tak, bi rekel, zguba časa. Če ni Bog, potem je to za mene osebno zguba časa. Ampak Bog je tu poskrbel dejansko ljudi, na nek način finance, program, z ovirami od vse posod. Tudi, ja. To je res, ja. Začeli smo pred 15 leti, uradno, drugače tisto leto 2008 smo že nekje od maja že nekaj oddajali, ampak ne še uradno, tako da uradno je bilo potem v decembru 2008 uradni začetek, pa kar 24 ur programa. Ja, z ponovitvami. Z ponovitvami, samo ja. Tako vsi ponavljajo. Ja. Če RTV ponavlja, ko jih je 2500 več kot vojakov slovenskih zaposlenih, redno, tudi oni tudi ponavljajo, pa imajo glavne poročila, pa kakve filme. To ni problem, ampak ljudje imajo radi tudi ponovitve. Prvič se radi pogledajo še enkrat, če kaj spustijo, nekateri dopoldan lažje gledajo, nekateri opoldan. Pravi v sredi dneva, tako da ni nekega problema v tem, tudi če so ponovitve. Ja, se pravi, mogoče ne, kakor da bi cilj že dosegli, čeprav je bilo ogromno tega, kar smo se mogoče čist na kratko, samo z enem besedo dotaknila je pa vsaka stvar ima svojo zgodbo, ampak se vedno, bi rekel, kot apostol Pavel, stegujemo, vztrajamo v tekmi, po tistem, kar še nismo dosegli, kar bi še lahko, mogoče kakšna je prihodnost, kje vidiš? Ja, mislim, da Exodus TV vprašanje v takšni obliki, kot je zdaj, ampak vso to znanje, ki je tukaj, pa vsa ta praksa, to bi bilo neumno, če bi propadlo. Jaz sam sem že nek način na koncu, jaz sem že upokojen, delam 2 ure tukaj uradno, seveda delaš pa več, ne. V doma kaj še, tako vedno tako pazim, da to koliko toliko pač deluje, koliko zmorem, tako da jaz se bom verjetno moral umakniti, ne. Če bom prisiljen v to, tudi zaradi teh mojih glavobolov in vsega tega, kar imam teh bolečin. Exodus TV pa vprašanje zdaj, kako bo to naprej, ne? Zato, ker zdaj prihaja nova tehnologija. Vidimo, seveda so zdaj telefoni, že računalniki samo, na telefonu je pravzaprav vse. Sicer smo mi tudi na telefonu, vera, kot vidimo, upada, ne? Tako da je vse manj katoličano, sploh pa zdaj po covidu. Tako da ne vem, kaj bi rekel na to, v glavnem, če bo Bog hotel, bo to še ostalo naprej. Drugače pa seveda imamo načrtev toliko, da jih leta ne spremenimo. Zdaj smo že imeli razne načrte, ampak ne gre. Jaz bi se rad upravičil tudi gledalcem, da naprimer nismo v romarskih središčih stalno prisotni, kar je bil naša prva želja. Ampak smo naleteli na zid. Ne. Enostavno nismo bili sprejeti. Če malo pokarikiram, pa to je resnično, je rekel, veš kaj, je rekel, jaz tem kar direktno povedal, ker jaz mislim, da mi postavili tam stalne kamere, ne? Pa bi občasa, če bi kaj bilo, potem bi bil prenos, na primer, ne vem, z Brezi, iz Ptujske gore, iz gore na, torej, malo glavo bolj, spomin mi je slab,
tam na Primorskem, ne? Sveta Gora, Svete Gore, ja. Potem ne vem, Sveta Gora, Sveta, ja, potem ne. Svete Gore, kakorkoli, pa iz Stolnic, ampak vse posod smo bili zavrnjeni. Ne? In on je rekel, veš kaj, ti jim direktno povedal, pravi, potem boš ti zaslužil, mi pa ne bomo nič zaslužili. Kakorkoli, žalostno odgovor. Sveda ni bil, ne vem koliko premišljen, ampak tak je on dejal, ne, bil takrat odgovoren tam. To je en izmed vidikov, tako da mi je žal, da se Exodus TV, ker bi se lahko razvil, ne. Mi smo takoj dali pripravljenost na, na škofovsko konferenco, na škofije, na pastoralne službe, da bi se tu povezali, kaj se dogaja, pa bi kaj tega naredili, tako da žal nismo to uspeli, ampak smo v takšni obliki, kot smo. Po eni strani je tudi to dobro, da je, seveda lahko bilo pa veliko boljše. Ja. Jaz osebno si pastorale ne znam predstavljati v tretjem tisočletju brez televizije, brez ene take ekipe, ki se na to spozna. Tako da tu mogoče ne samo mene, mogoče tudi ostale, ki spremljamo program, da nas takšne podobne izjave čudijo ali pa mogoče celo zabolijo, ampak kot ste rekel, so pa resnične. Spomnim se, recimo, jaz sem še bil navdušen takrat, ko smo se prvič pogovarjala in pred leti je bilo to in že takrat ste vi omenili, ste rekli, ja, televizija ni več, čez 10 let ne bo več aktualna, ne? Se pravi, vse gre v mobitele, v neko hitrost, vedno hitreje, mogoče še nekak drugi pristop, drugačen pristop, ampak povsod lahko kristjani s tem pričevanjem o Kristusu, s tem, da smo, s tem, da bivamo, se pogovarjamo, v bistvu dokažemo, da smo del obstoječe družbe in to ne nekje osmorazredni, ampak v samem srcu, v jedru, v samem bistvu. Tako da mi želimo vse najboljše za, in za vas in za televizijo. Mogoče, če pogledamo v svet, recimo, na ta način je velika razlika, se mi zdi, duhovnik na župniji ima neko določeno skupino ljudi, ki je verna, ki prihaja redno k sveti maši, recimo, se ukvarja s tistimi, mogoče v tem medijskem svetu spoznavamo neke druge, mogoče kakšne izkušnje, kako vas ljudje gledajo. Spomnim se, ko ste prvič bili kot direktor katoliške televizije, pa vam ste šli v tujino, Slovenijo predstavljati, vam niti niso verjeli, ko so videli, da je v njihovih vrstah duhovnik, mogoče kakšne take zgodbe. Ja, zdaj s kakimi drugimi mediji, ne krščanskimi, ne katoliški, nimamo kakih resnih kontaktov. Te lokalne televizije, pa te male se tako malo poznamo, tam smo včasih eni že bili, drugi so nastajali. Imamo kontakt preko EWTN, vsako leto je srečanje televizij evropskih ali pa v tej regiji tukaj, nekako južni del Evrope, se srečujemo, se vidimo. Ne, pravzaprav celotna Evropa, nekdo, kateri pač pridejo, ki so na nek način v neki povezavi z EWTN-om, ki poskuša biti neka krovna svetovna televizija, seveda ameriška. Teda tam imamo srečo in tam so se nam tudi čudili nam, kako lahko taka mala ekipa, pa tako malo denarja, pa s tako preprostimi sredstvi sploh funkcionira pa v takem malem narodu. Ne? Nas je zdaj 2 milijona, od tega se je leta 2022 izreklo za katoličane 1 milijon ljudi. Kar sem bil presenečen, je za leto 2021 je bilo pa skoraj 1,5 milijona. Se pravi, je okrog, mislim, da 420 tisoč ljudi se je v Sloveniji v enem letu manj deklariralo za katoličane. Imaš statistika na slovenski škofovski konferenci strani,
leto 2021, torej 2021, mislim, 420, 430 tisoč, skoraj pol milijona manj katoličanov. Ne vem, kako so to postavili, ali je to COVID tudi vmes, ali je tu, se pravi, celotna situacija. Tako da je tako malo ljudi, ne? Še knjige na Sloveniji skoraj ne moreš izdati, ker se ti ne splača. Kaj še le, da je imel televizijo. Ne? In tu je res mali čudež, da mi funkcioniramo. Tako da, res pa je, da je konstanta bila več čas pred tej televiziji to, da ni bilo denarja. To je konstanta. Če tudi tam v začetku so bile ene zadeve, potem digitalna televizija prišla, pa recimo green screen, naprimer še posebej, se pravi zeleno ozadje. Potem pač ta modernizacija, zdaj so ti zamiki na televizijah, ne, to je tudi fajn, ker lahko ljudje gledajo. Zdaj s tem, da nas, naprimer, Telekom nas ves čas potiska stran in nam ni dal tega zamika, če tudi lahko rečem, če mislim iskreno, da smo najboljši med temi malimi televizijami in v kvaliteti, v širi, bi rekel, v samem programu, sicer je krščanski, ampak tudi profesionalno smo kar na nivoju, ampak nas ne da, imamo največ programa, pa nam dajo za nazaj. Ne. Stvar politike tudi in tam, ne vem, neko 500 mesto, ne bodi ga treba, ne. Tako da ta svet nas še vedno mrzi. Ampak upravljamo svojo nalogo v tem, kar nam je Bog dal in Bog pa čudežno, vse je čudežno. Nič ni brez čudeža. Ni šlo. Niti ne bi šlo. Omenil si svet. Imam tako občutek, da svet gre neko svojo pot z nekimi svojimi napovedmi. Recimo, obljubljali so to novo dobo ljubezni in miru, ne? Se pravi vodnarjeva doba, ki bo nastopila in doba komunikacije, nekega spoštovanja. Obrnilo se je pa vse v bistvu v neke vojne, v neko izigravanje, v neke nesmisle, vrača se neke ideologije, petletke, neki socializem, ko smo si Slovenci mislili, da ga nikoli več ne bomo videli. Ne? Mogoče, kako ti vidiš ta prehod, ki ga svet ga imenuje, prehod iz dobe rib, zdaj je bilo krščanstvo, zdaj smo to odpravili, zdaj pa pride doba vodnarja, zdaj bo pa vse v redu v naslednjih 2000 letih. Edino vmes bo še pa obdobje 400-letnih vojn, da se bo vse, potem pa bomo prekovali ta orodja, orožje v lemeže, v pluge, v to. Kako ti gledaš mogoče to trenutno situacijo? Jaz sem nekoč prosil, sem rekel, tako Bog, zdaj to. Moja življenjska situacija je taka, to je bilo v koncu srednje šole. Predno še v vojsko, takrat sem nekako Kristus me je pritegnil. Tako, ampak želim vedeti vse, kaj se na tem svetu dogaja. Hoče imeti popolno svet. Tako dolgo bom študiral, dokler ne bom vsega razumel, kaj se dogaja na tem svetu. In prav to, kar je trdil je moj en bivši župnik, gospod Brecelj Franc, zelo dobra duša. Jaz sem bil pri njemu kaplane in on ni ravno razumel nikoli teh političnih stvari, pa vsega tega, kar se dogaja v svetu, pa v Sloveniji, pa to. Ampak on je imel vedno en isti odgovor. Rekel, Zoran, kaj misliš, to hudič dela, ne da dela to hudič. To je to hudič dela. In dejansko za to gre. On je bil kljub vsemu, da nič ni vedel o teh situacijah, kdo kaj, kira stranka, ono, kdo kaj, ta filozofija, on ni razumel tega. Ampak je zadev v bistvu. Dejansko zgleda to nekako poenostavljeno. Ampak je boj med dobrim in zlim na tem svetu, ves čas. Tako tudi danes. Niso to neke stvari. To je boj med hudičem in Kristusom. Za reševanje ali pogubljanje duš. Doba vodnarja, to je ta new age, ki zdaj zavračamo Boga, krščanstvo, Kristusa, križanega, in pa bomo zdaj šli zopet nazaj na, ne vem, astrologijo, ono, na magijo, na numerologijo in tako naprej, ne, zdaj pa bo doba vodnarja, zdaj bo pa ribice lepo plavale, torej ne ribe več, ali ja, za ribe, ali kaj bo že pravi bila. Ne vem, kakorkoli, ja, to ni isti, ampak to je astrološki znak te ribe, ne, doba vodnarja bo, in to bo vse v redu.
Torej, ni, je boj med Bogom in hudičem za duše. Če pogledamo nazaj zgodovino, smo gledali, da so se samo klali. Samo prišlo ono tam poklav, pobili, zasužnili in tako naprej. Nikoli ni bilo miru v zgodovini. Mislimo, ja, kakšne to grozne stvari so dogajali. Turki prihajali, pobili moške, odpeljali otroke, ženske, fante za janičarje, punce v harem in to je to. Pokradli pa šli nazaj. In tako je bilo ves čas v zgodovini. Ta boj med dobrim in zlim. In sedaj za ta doba vodnarja je pa nam zopet kreirajo tisti vladarji tega sveta, nam kreirajo prihodnost. Kako že, kaka prihodnost bo, smo slišali na svetovnem ekonomskem forumu. Ne, leta 30 približno ne boste imeli ničesar in boste srečni. Ne. Pa ne vem, stokrat cepljeni, pa priključeni na vse mogoče računalnike, na internet in tako naprej in boste srečni, boste 15 minut na mestu, ne boste smeli se, imeli vse digitalno, vse bo digitalno. Ne. V bistvu je pa to tudi ta bodoča doba, ta srečna doba narisana na denverskem letališču, Denver Airport v Ameriki. Tam, je, tam so narisane, mislim, da so mozaiki, sve kaj se bo dogajalo, ne, kako se one to predstavlja. Masonska neka družba tam lokalna bi naj to dala, financirala to, Denver Airport, tiste slike in tam gre, pač neki svet je zdaj, ne, svetovni ekonomski forum je rekel, mora biti veliki reset, pa New World Order, novi svetovni red. In zdaj imaš tam narisano, pač svet živi, potem pa pride vojna. Ne? In potem tam se pobijajo ljudje, vojna. Po vojni pa potem ostaja neki novi svet, neki je pisan, mavričen, potem so samo otroci tam, ni več odraslih, ne vem zakaj, lahko spekuliramo. Potem gledajo v eno luč v sredini noter, ne, vsi one, neki Lucifer, pač neka lučka tam, vsi gledajo z vseh strani. Seveda ni nobenega duha v kakem krščanstvu, kaj takega. In verjetno to, ne vem, genetsko spremenjeno in tako naprej. In vse skupaj pod eno kontrolo, v bistvu pa je ta varianta, kakor se zdaj kaže, oziroma kaj se dogaja, vse to ograbljene moči zdaj preko Združenih narodov, preko Svetovne zdravstvene organizacije, bo v bistvu šlo za neko moderno suženstvo. Tako se jaz to predstavljam. Ne? Suženstvo, kjer bomo zaprti, omejeni, prisilno, ne vem, kakorkoli zdravljeni, in bo šlo v bistvu za suženstvo, kar si te elite to predstavlja, da oni potem lahko uživajo okoli, mi bomo pa v enem takem enakosti, nekem komunizmu, ne, ki ga zdaj na nek način uvaja, zbrej ta dohodek, pa ne rabiš nič delati, ali pa nekaj malega boš delal, samo pridno se moraš cepiti, da ne boš dolgo živel, recimo, in pod Wi-Fi-jem se kontroliram, tako kot neke vrste Kitajska zdaj. Ne. Zbrej, to vidim, a tako se oni predstavljajo to dobo vodnarja. Ne. Zdaj, to so načrti. Zdaj, če bo tako, upamo, da ne bo. Ne. Sicer svetopismo pravi, da delno bo, nekaj časa bo tako. Ne. Nič ne boš mogel prodati, ne kupiti, se pravi digitalni denar, če ne boš imel pečata zveri. Ne. Ampak potem bi naj pač bila ena vlada, ena svetovna vojska, potem pa tako, ostali pa v suženstvu, potem pa niti ni možnosti, niti ne dviga gor, niti neki vojn, ne, ker mi vse kontroliramo. Pred leti se spomnim, so se ljudje tako čudili, ko si svaril pred tem, kar je pravi islam, recimo. Ne? Si bil eden redkih, kar se jaz spomnim, ki je o tem odkrito govoril in da ni to samo neka pravljica tisoč in ena noč, ampak da so, se pravi, tu kar veliki problemi, kar se tiče odnosa do ostalega sveta. In na nek način si zdaj ponovno pri teh sodobnih trendih, ne moramo niti reči, da so to teorije zarote, ker se na nek način izvajajo javno v odkrito, napisani, mislim, načrti združenje, napisana svetovne zdravstvene, ja. Napisana ekonomskega foruma, to je vse napisano na črtih, predvidenih in tako naprej, scenarijih. Ja, se mi zdi, da ste zdaj isto, ste tu mogoče več korakov pred ostalimi, ki še do njih to
ta način, oziroma kaj bi rekel, ta situacija, ki je nastala, da še do njih niso prišle sploh te informacije. No, mogoče, zaomenili ste ta nesrečni Davos, to se mi zdi, na nek način je to pač neka liberalna struja, ne? Se pravi, Davos je najbolj znan v Evropi, ker tam je veliko teh protestov, protestniki, ki prihajajo, to je zaprta ta alpska vasica, potem se pa ista skupina teh ljudi s privatnimi letali se sreča tudi v Južni Ameriki, tudi v arabskem svetu in dvakrat na leto tudi na kitajskem. Mogoče jaz, koliko jaz vidim to, to je pač njihova, bi rekel, pravica svobodne neke družbe, da se ti liberalno misleči, mogoče, če tako rečemo, da se dobijo, naredijo tisti svoj biznis, se pogovarjajo. Bi rekel, to je ena 50 let stara stvar, medtem ko se levi in desni pri nas obračunavajo med sabo, pa ta njihova agenda dejansko teče naprej, dejansko smer razvoja je ta, ni nekaj drugega, recimo, ne? Ja, zdaj, recimo, Exodus TV v tej sliki je pač Kristus v današnjem svetu, kar se tiče Exodusa, ki ne vpliva na svet. Te stvari jaz študiram, tudi po molitvi sem prosil Boga, naj mi te stvari razodene, celo življenje, sigurno 30 let, ali pa recimo, ja, tak nekaj vsekakor to, odkar sem šel na še prej. Tako da pač te stvari so takšne, kot so. Ne? Nam je dovoljeno vedeti do enega nivoja. Potem so pa še več nivojev. Ne? Nekdo, ki je na samem vrhu, misli, da je to sam vrh, ampak on vseeno dobiva navodila še od vrha dol. Ne? Tako da, naprimer, BlackRock pa Vanguard so dve investicijske hiše, ki imata celi svet v roko. To si mi ne zavedam. In da ni več samostojne države, ker so vse države zadolžene, to tudi redko kateri vedo ali pa se tega zavedajo, kaj to pomeni. Ne? Ne gre za neke, ne vem, kako praviš, za biznise delo, gre za moč kapitala, ki se zdaj uveljavlja v svetu. To je Davos ali pa Svetovni ekonomski forum. Ne? In ta peščica ljudi, naprimer, ne vem, 8 tisoč, če jih je na tem svetu, ki imajo ves kapital v roka, ki vodijo ta šov, pač želijo zagotoviti za prihodnost, gleda zdaj naprej, kaj še imamo za narediti. Oni se ukvarjajo s celim svetom. Mi se ukvarjamo, ne vem, kaj bom danes, kam bom šel kupiti paradižnikovo mezgo, ki je cenejša. Oni se ukvarjajo s celim svetom, njihovi peskovniki v svet. In tu gleda zdaj, aha, mi imamo denar, imamo kapital, druge cele države, to ni nič vredno, mi imamo mi imamo naprimer tajno znanje, ne? Vojska dobi, naprimer ameriška vojska, dobi nekatera znanstvena spoznanja, nekatera orožja. Ne? So pa še višji nivoji, ne? Ljudi, ki uveljavljajo svoje interese preko držav, ki jih tako ali tako imajo v kontroli, kot se je pohvalil tudi Klaus Schwab, da imajo svoje ljudi vse posod. Ne? In oni potem izvajajo svoje načrt. Ne? Tu pa je na poti, preko preveliko število človeštva, ker kam imam jaz od tega, če so tam nekaj v Afriki otroci srečni, ne? Lahko se mi pa kasneje, ne vem, uprejo. Tako da, to je en takšen svet, vidim, kjer sila močnejše zmaguje. Ne? Na tem svetu močnejše je sila. Ne? To je razlika od Kristusa. Kristus gre z ljubeznijo, z človečnostjo, ki je dana v naša srca, to pa je samo prisila, sila. Niče, ne? Naprimer, pravica močnejšega, ne? Ali pa morala močnejšega. Ne? To je to, sila urejuje svet, ne? Prisila. Zdaj si nas mogoče malo preveč prestraši, ampak nisi daleč od resnice. Ampak recimo, če rečemo, cerkev je pa tudi imela svoj Davos, je imela svoj drugi vatikanski koncil, je imela škofovske konference, se dobivajo vsake 2-3 leta na sinodi, tudi zdaj imamo to najnovejšo sinodo. Rekli, so nekatere pobude, zdaj omenili ste Exodus kot najmanjšo ribico, recimo,
globalno gledano bi se verjetno moralo tudi kje kaj poznati, pa vsaj jaz, ali pa moče še drugi verniki, tudi tega ne vidimo, no? Da bi cerkev aktivno imela tu neko vlogo. Cerkev bo na svetu, pravi Kristus, obstala do konca. Cerkev takšna, kakršna koli bo, bo vedno luč. In zato tudi Exodus TV je svojim oznanilom je Kristusov. In vedno oddaja luč. Je vedno tisti, ki je pozitivno. Ne? Enako cerkev. Ne glede na to situacijo, da je zdaj vernikov vse manj, da nas je sinodalna pot v bistvu razdelila, ne? Imamo nemško cerkev, ki reči svojo pot, oziroma imamo probleme, pač eni pravijo, mi smo tradicionalisti, papež nam ne odgovarja, on gre neko drugo pot. Ne? Zdaj se kregamo in s papežom in z drugimi raznimi. Število vernikov pa je drastično padlo. Cerkve smo zaprli, ne, vsi smo bili pridni mi v cerkvi, ne smete iti k maš, morate se preštevati, ne vem, druge. In zdaj imamo duhovniki, se pritožujejo, pravi 50% manj ljudi je v cerkvi. Kot pred COVID-om. COVID-om, ja. A ne bilo boljše mogoče, ne vem, da bi se uprli bili, ne, da bi rekli, dobro, glej, mi, ajde, če je dalo vrh cerkve navodilo, dajte se cepiti pa to, ampak mi bi rekli, glejte, sveta maša je pa za nas nekaj tako pomembnega, tako da ne vem, težko je, sedaj pravim, sila zmaguje, ne? In zdaj to preko države, preko neke tako imenovane stroke, ti lahko prisiliš ljudi, zdaj se pa pokaže neka druga pot, počasi ven, kaj se je v bistvu tudi dogajalo, ne? Vse skupaj. Ne? Tako da, Bogu hvala za cerkev, za zakramente, za Kristusa, cerkev bo vstala v novem ognju Duha Svetega in prenova tudi je tu zelo pomembna, pravi smo rekli, 50 let prenove smo mi dva dala malo naslov, gre za to, da je takrat Tone Marinko, potem dr. Dolenc, še nekateri bogoslovci so šli takrat v Ameriko leta 73, zdaj smo 23, je to 25 let, sicer je bil prvi seminar, mislim, da 1077. leta, in uradno to velja, začetek prenove, ampak lahko bi vzeli že to, da so šli takrat v Ameriko, bili navdušeni in so bili že prvo neko občestvo, duhovniki in kaplani in bogoslovci in so potem se vrnili nazaj v Slovenijo in se je tu začelo v tej smeri delovati. Se pravi, bile so molitvene skupine že, to pa je bil pa celi seminar leta 77. Ne? Teda prenova je tista, ki daje ljudi, ki si prebudijo vero v Boga in so navadno po župnijah goreči. So delavci, pomočniki, so aktivni člani cerkve in to bi mogli tudi naša hierarhija to videti pa priznati. Niso nekje zaprti, oni se vključujejo v župnijsko delo, navadno sicer imajo svoja karizmatična srečanja, ti vodiš sedaj v Mariboru to in v Ljubljana, mislim, da so še živa dva centra, druge manjše, mislim, drugi škofija, mislim, da je to bolj nekako v podporo oziroma je nekako zamrlo, ampak še vedno živo, kar bi se splačalo oživeti. Zdaj v Mariboru ti vodiš ta mesečna srečanja redna, pa neke skupin podpiraš in pa blizko mariborski nadškofiji, ne? Ljubljana, pa tudi čujem, da se zdaj na novo dvignila in tukaj se producirajo verniki, ki so aktivni, ki živijo cerkev in poglobijo svoj odnos do Boga. Tako da prenova sama kot takšna je tudi Božji dar in Božji čudež. Se pravi, je kot neko upanje za cerkve, za celotno cerkev, za posameznike, ko doživijo nek ta Božji dotik, neko kesanje obudijo, spreobrnenje. Včasih je bilo to nekaj izrednega, ne vem, da se zdaj moli spontano svojimi besedami. Ne? To bilo ni, zdaj vsi molijo svoje besede. Včasih je bila ta slavilna pesem, to je bilo samo prenove. Zdaj vsi pojejo slavilne pesme pri mašah, pa te, ki niso samo mladinske, pa prav slavilne, ne? Da se slavi Boga. Tako da oni zdaj vsi prevzemajo ravno to, kar je v prenovi
dobrega, Božja beseda, ne, gremo zdaj Božjo besedo, zdaj Božjo besedo se bere, potem ta način upiranja na Božjo besedo, je to tudi tipična stvar, pravno je to zdaj tudi se širše jemlje v tem delu cerkve, ki je živo. Tako da sama prenova kot takšna, pač, ki je, koliko je tu pač organizacije tudi zraven, je, se mogoče mora zdaj zopet malo poživiti. Ne. Zato, kot sem rekel, tisti stari motorji so, nekateri so umrli, Lovišček, pa Marinko Tone je zdaj bolan precej. Jaz tu trpim, pa vodim Exodus TV. Drugi niso več tako aktivni, ne, ti stari duhovniki, ki so in zdaj to v neki fazi je prenova, vidim. V neki fazi, da na novo vstane v novem nadušenju in Božjem miru in modrosti. Predvsem mogoče mladino pogrešamo, ne? Nekak prenova je podobno stanje, kot je v cerkvi, je vedno manj otrok. Se spomnim pred leti, si še dejal, da imamo najmlajšo generacijo, imamo otroke do konca osnovne šole, pa potem najstarejšo generacijo, nimamo pa teh srednjih aktivnih, bi rekel, vernikov, ki bi imeli redno, se pravi, molitev, ki bi verjeli, da je Jezus Gospod, da je Jezus odrešenik. Spomnim se te nevzpodbudne statistike, ki je bila objavljena v dokumentu Pridi in poglej, ne, se pravi 50% katolikov ne verjame v življenje po smrti, potem še manj jih verjame 25% v Jezusovo prisotnost v sami Evharistiji, kje so potem tu karizme, recimo darovi, besede vednosti, molitev, govorjenje, petje v jezikih in pa mogoče smo tu nekje na 2%, 2 promila, mogoče samo 2 na eno župnijo. Po vseh teh letih, bi rekel, evangelizacije velik, ne moramo, številčno ni, bi rekli, tolikega uspeha, mogoče uspeh samo v kvaliteti tega prebojenja. Sigurno, neki uspehi so v kvaliteti verovanja. Moramo pa reči, da tudi vsi ti nedeljniki, ki so pri nas v Sloveniji, ki so na nek način verniki. To je eno tako vprašanje te kvalitete, koliko je tu resnično nekega kvalitetnega verovanja osebnega, koliko je tu dejansko spovedi iskrene, da ti da milost, ni tu navade. Tako da Jezus je rekel, da bo v čredi bolj očeval kozle pa ovce, ne zunaj črede. Ne. Na čredi bo ločeval. Ne? Že to je tak mala čreda, ampak še znotraj črede bo pa še tisto ostale, sploh jih praktično ne omenja. Ne? Tako da kako je, vidi se v svetu, ravno vse veliko dobrih ljudi, ne? Ki nekako iz tega svojega dobrega srca ustvarjenega, ki nam ga je Bog dal, ker vsak je večno ustvarjen v svoji duši, hoče delati to, kar je dobro popravo, ne ravno iz osebne vere s Kristusom. Tega je ogromno, lahko rečem, veliko. Ne? Ampak dejansko pa, koliko je pa nekaj kvalitetnih vernikov, to pa je zdaj vprašanje. Ne? Se pravi, tudi stara zaveza pravi, sodba se začne v Gospodovi hiši. Na nek način se mi pa zdi, mogoče težava te dobe, ne? Da na pametnem telefonu je vse lažje, ti imaš lahko milijon prijateljev, pa lajkaš, pa ne rabiš pa nikjer biti dejansko, si pri stvari, pa nisi pri stvari. Ne? Mislim, da Jezus ni mislil s tem follow me, hodi za menoj, ne? Sledi me na Twitterju ali pa na Instagramu, na Facebooku. Ne? Bi rekel, je tu en korak, ki ga more pa vsak sam narediti. Ponavadi največkrat preko bolezni, preko bolečine, sploh iščemo na tak način je večina. Ja, zakaj bi bili zdravi, pa bi se pogubili, ne? In ne bi spremenili svojega življenja. Če si pripravljen spremeniti svoje življenje, potem je zdravje za tebe boljše. Če pa nisi pripravljen spremeniti svojega življenja, bodi srečen, da si bolan, ja. Da imaš raka, ker si boš lahko dušo še rešil. Ne? Zato Bog nam tudi ne daje vedno nekega ozdravljenja, ker ni za nas boljše. Ne?
Boljše je za tebe, da si bolan, pa da vidiš, da ti stvari ne stojijo, greš v globino, greš v tisto, kar večno ostane. Glede naprej hodi za menoj, v bistvu hodimo mi vedno v globini naše duše, našega jaza hodimo za Bogom. Pa če tudi smo na Instagramu, ne vem, ali kje smo, na Facebooku, vedno je ta jaz tisti, ki sprejema krič. Tudi nekdo moli kriči, nekdo ploska, nekdo moli v tišini, nekdo moli rožni venec. To je pravzaprav vse skupaj na nek način lahko isto, važno je, kje je tvoja duša. Ali je tvoje srce na pravem mestu, v veri. Ne? Zato so seveda bili svetniki, ko ni bilo prenove. In so bili polni Svetega Duha, ampak so bili tudi v tem odnosu do Boga tudi spontani, ne? Tudi so nekaj znali povedati. In važno, kje je srce, ali tvoje srce ljubi. Danes sem se vprašal, ne vem, pred enim letom, ali imam jaz ljubezen do Boga? In sem moral odgovoriti, da je nimam, sam pri sebi, ker ti ne morem lagati samemu sebi. Se pravi, pomembno je, kje je naše srce, ne? Kako je z našim srcem, z našo dušo. Mogoče bi s to mislil, ker že je zaključila, mogoče bi vas prosil za molitev za naše gledalke, za gledalce, za vse, ki spremljajo. Mogoče nekateri so verni, nekateri malo manj, mogoče sma pridobila kako dušo, mogoče ima kdo še več vprašanj na koncu tega najenega pogovora. Nam lahko pišete na Exodus TV po elektronski pošti ali pa po navadni pismo napišete, pokličete po telefonu, zdaj bi vas pa res prosil še za molitev. Vsekakor sporočilo je to, da je v Kristusu rešitev, eksodus, in da Bog deluje v Kristusu Jezusu. In da je duhovni boj. Duše bodo še vedno ranjene, izgubljene, vedno bolj in bolj. Je duhovni boj in moramo priti. Edini, ki je premagal zlo in hudiča, bače povedano, Satana, Božjega nasprotnega, je bil Kristus. Ne Mohamed, pa ne Buda, pa ne Karl Marx. Ampak Kristus Jezus je premagal zlo, svojo ljubeznjo, svojo žrtvjo. Tako da, Oče, pred teboj smo, gospod Janez, vodja metropolitanske prenove, in jaz in vsi ljudje, ki so sedaj pred ekrani, tebe prosimo za tvoj blagoslov, za čas, ki je pred nami, in da greš v naše stiske in strahove in težave in bolečine, in nam razodeneš naše korake naprej, kaj naj delamo, da bomo po tvojem vodstvom, tvoje luči stopali trezno naprej in blagoslovljeno. In zato te prosimo tvojega velikega blagoslova za vse gledalce, ki so sedaj prisotni, za bolnike, za njihove otroke. Prosimo te za gospoda Janeza in njegovo poslanstvo in za mene in za Exodus TV poslanstvo. Oče, mi se ti zahvaljujemo, radi te imamo, verujemo in si prizadevamo izpolnjevati tvojo voljo. Hvala ti za tvoj blagoslov in tvojo bližino. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Očeta, Sina, Svetega Duha. Amen. Najlepša hvala, gospod Zoran, za molitev in tudi za vse vaše lepe misli. Spoštovane gledalke in gledalci, vam pa hvala tudi za pozornost in ne pozabite, samo kdor ostane na pravi poti, pride do pravega cilja. Hvala in nasvidenje. Srečno.